Turnir je potekal pod okriljem domačega ženskega košarkarskega kluba Krka. Letos smo v sodelovanju z mestno občino pripravili malo močnejši mednarodni turnir, na katerem nastopajo 4 kadetske ekipe in 4 ekipe deklic, tako da je turnir res na visokem nivoju, vidi se že po prvih tekmah, da bodo zelo lepe in kvalitetne tekme. Za mladimi novomeškimi košarkaricami pa je pravzaprav sanjska sezona. Ja, moram reči, da sem kar zadovoljen, da dobro delamo, vsi trenerji z upravo na čelu, da je pozitiven odziv od punc, da radi prihajajo na treninge in da napredujejo. To, kar smo dosegli letos, verjetno bomo še težko kdaj ponovili, kajti prvaki države smo v kategoriji do 12, do 14, neuradni prvaki do 10, do 16 prvi zmagovalci prve B lige. Letos začnemo tudi z mladinkami in če bo ta trend naraščal, tako bomo čez 2 leti imeli tudi člansko ekipo. Tudi na tem turnirju pa sta obe glavni mesti pripadli domačinkam, tako pri mlajših deklicah kot kadetinjah.